Lepo pozdravljeni, drage gledalke in gledalci. V oddaji Dobrodan, dobri ljudje je tokrat prvič v novem letu z nami upokojeni celjski škof, monsignor dr. Stanislav Lipovšek. Dobrodošli, gospod škof Lipovšek. Še smo v osmini za edinost kristjanov. Kako ste praznovali, kako praznujete v Celju? Ja, to je nekaj lepega, pomembnega, zanimivega. Najprej seveda lep pozdrav vsem navzočim gledalcem, poslušalcem. Vesel sem, da smo spet skupaj. Potem, ko smo obhajali Božič in smo še tako reč vedno v božičnem času, po starem izročilu do svečnice, to lepo dogajanje se pa vključuje tudi ta svetovna molitvena osmina za edinost kristjanov. Tu pa je tudi zelo pomembna naloga. Namreč Jezus je, kot vemo, pri zadnjem večerji molil in prosil, da bi vsi, ki vanj verujejo, to se pravi njegovi učenci, kristjani, da bi se med seboj razumeli, da bodo vsi eno, kakor ti, Oče, v meni in jaz v tebi. To je bistveno za to edinost. Da bo svet veroval. Potem vas bodo poznali, ste moji učenci, če se med seboj ljubite. Ne? Žal, kristjani nismo vedno dobro opravili tega izpita, oziroma so bile med nami in so ponekod žal še težave, napetosti, nasprotovanja, pa še vse mogoče razkoli in prepiri in tako dalje. To ni v skladu z evangelijem. In ni pričevansko, ne? Kje pa. In zato smo tako veseli, da se tudi to božično praznovanje vključuje še ta misel, ki je pa že prisotna, bila vedno prisotna, kajti Jezus je po svojem duhu vedno dramil svoje učence, da smo se vsaj nekateri tega malo bolj zavedali in so vedno bili vseh časih tudi poskusi oziroma prizadevanja, da bi res uresničili to Jezusovo naročilo. Pa seveda ni šlo. In zadnja taka močna spodbuda je bil Vatikanski koncil, ki je pa res odprl mnoga nova vrata in se poslej, moram reči, da se znatno bolj bližamo temu idealu, kajti se vemo, kaj to pomeni. Gre za našo zvestobo Jezusu Kristusu, njegovemu evangeliju. Čim bolj bomo tu zvesti, tem bolj bomo tudi med seboj povezani in res kot taki sodelavci za Božje kraljestvo. Vi ste znani potem, da ste vse skozi bili velik ekumenski delavec, zelo ste si prizadevali za edinost med kristjani, že takrat, ko ste bili toliko let stolni župnik v Mariborski stolnici. Po vašem občutku, kje smo danes pravzaprav na tej poti edinosti med kristjani? Ja, smo med že in še ne. To se pravi, je med nami, teoretično bi rekli, vse jasno. Tudi, ko se srečujemo med seboj, hvala Bogu, veliko je tega iskrenega medsebojnega prizadevanja in tudi razumevanja in tako dalje. Vendar v praksi včasih še pa ni vse tako, kot naj bi bilo. Posebej tudi velja to za verski nauk, ko smo še tu in tam nekoliko oddaljeni oziroma smo se premalo pogovarjali, vsak nekako vztrajal pri svojem, namesto da bi znali malo prisluhniti drug drugemu. In to je ravno tisto, kar je tudi ena izmed pomembnih razsežnosti tzv. Sinode sedaj, ki je, da bi znali poslušati drug drugega, in tudi slišati in tudi seveda upoštevati mnenje, ne, in tako dalje. No, tu še bomo imeli gotovo, ampak moramo pa reči, da je pa veliko že tega res zglednega sodelovanja, recimo, če hočete pri nas, v Sloveniji, nedavno so vse krščanske skupnosti, pa tudi muslimani, smo podpisali eno izjavo, da smo proti samomoru, to se pravi asistenci pri umiranju. Ne, življenje je sveto, je dar, je od začetka do
naravnega konca. In tu nimamo pravice mi nekoga obsojiti na smrt oziroma pomagati umreti. Mi smo za to, da skrbimo za zdravje in tako. No in tu smo potem stopili vsi skupaj, pa smo to izjavili, da je malo močnejši glas, bi rekel. No, tako je bilo že marsikaj ob takih vprašanjih, recimo tole je že važno. Kaj šele potem, kar se tiče recimo vojenih spopadov pa vsega tega, tu bi tudi kristjani morali biti bolj prisotni in tako dalje. Pa vsa druga težka vprašanja, recimo begunci, pa tole, pa te stvari, to se da še marsikaj. Ampak hvala Bogu, smo kar na dobri poti in zlasti, ko je zdaj za katoliško cerkev, tudi za ostale kristjane, je tu res bilo nekaj zelo močnih spodbud. Menim, da je nemala bolečina za Božje srce, da kristjani, recimo mi rimokatoličani in pravoslavni, praznujemo tudi veliko noč, vsak na svoj datum, ne, večinoma. No, to še ni tako hudo, tudi Božič, tudi Božič, ja. To sta dva koledarja. To je tehnična stvar bolj, to je julijanski koledar, gregorijanski koledar. Tu so astronomi pravzaprav, ki so potem napredovali, pa so korejirali prvi koledar. Je možnost, da bi mi združili te datume? Ja, to je pa tisto navezanost na izročilo ali tradicija, na kar naši bratje vzhodu zelo veliko dajo. In vse veste, tudi mi smo radi, kako je, da ohranjamo stare običaje in tako dalje. No in to je to. Ampak je že veliko pravoslavnih cerkva, recimo romunjska, grška, bulgarska, zdaj tudi Ukrajina, ki sprejemajo ta novejši gregorijanski koledar, ki ga je po naročilu papeža Gregorija, so ga astronomi revidirali. Je šlo malo za nekaj dni razlike in tako dalje. Ampak to ni tako, je tudi pomembno, ampak hvala Bogu, tudi to se ureja. Na tem edinosti samo še tole vprašanje, kaj lahko vsak izmed nas, navadni vernik, naredi za to, da bi se kristjani med sabo bolj zbližali naše cerkve? To nam govori Vatikanski koncil zelo dobro, tako zvanem odloku o ekumenizmu. Tam dobesedno pravi, katoliški verniki naj bodo polni skrbi za svoje brate, še ločene po veri. Kaj pa naj delajo? Molijo naj za nje, naj se z njimi pogovarjajo, naj se varajo vsakih besed in dejanj, ki bi jih žalile. Imamo nekaj besed, ne bom zdaj lepo ponavljal, ki niso najbolj, ne, stilo, ne. Napravijo naj k njim prve korake. Aha. Potem naj sodelujejo v vprašanjih, ki so skupna naloga človeštva oziroma nas ljudi. Vatikanski koncil. Evo, tu, izberi, pa gremo. Molijo naj za nje. Vsak lahko naredi za nje. Paziti treba, kaj govorimo. Recimo, ti si razkolnik, ti si heretik. Čakaj. Ali pa še kaj drugega. Ja, vidite, to Vatikanski koncil lepo pravi. In pogovarjati se, srečevati se. Če hočemo poznati, ljubiti se, moramo poznati. Če se hočemo poznati, moramo iti drugemu naproti. Jaz grem recimo na bogoslužje, knjim, pa oni pa pridejo k nam. Ker smo, je dobro, da se malo poznamo tudi pač način in seveda, da tudi razumemo, da imajo oni pač nek drugi, mislim, način obhajanja. Ja, kot smo mi imeli latinščino nedolgo tega in so mnogi, tudi naši dobri verniki, presegali latinščino nič drugega. Oni imajo se zdaj staro zgodno slovanščino, ki jo verniki ne razumejo. Tako malo že, ampak ne. Bodemo hitro molijo, ne razumeš, dobro. Pa postrajajo pri tem nekateri, pa že imajo narodni jezik, recimo. Isto kot pri nas, isto.
Torej, lahko bi rekli, edinost med nami, kristjani, se bo zgodila v srcu, sicer je ne bo, ne? Ja, gotovo. To je najprej človek odloča v svojem srcu, v svojem notranjosti, v svojem duhu. Ne? Ampak gotovo. Ampak tu je zelo, to je življenje. Tu je treba biti odprt vetju Svetega Duha, ki veje, kakor vete, ko ne veš, odkot prihaja in kam gre. To so zanimive stvari. Je pa res, da kot ste rekli, da sem nekako srečeval v življenju mnoge duhovnike, ki so bili nekako tu nadušeni za to reševanje tega vprašanja. Pa sem jaz tudi nekako zraven sodeloval. Je bilo neka priložnost, tudi letos je ravno 60 let minilo od srečanja med papežem svetim Pavlom VI in patriarhom Atenagorom 23. ne, 4. januarja v Jeruzalemu leta 64. To je bilo imenitno zadeva, kjer sta prvi poglavar cerkva na zahodu pa na vzhodu sta ukinila medsebojno izobčenje, se je preklicala tisto medsebojno. Ja, ki je trajalo tisoč let in še več. Ne? Seveda. Trboglavili smo s tistim, ne, in noben ni hotel popustiti. To sta rekla konc. Prekličimo to, odpovemo temu, mi smo vendarle otroci Božji, mi smo vendarle učenci Jezusa Kristusa za Božjo voljo, tu imaš roko. Ne? Ja. Gesta, ne? Pa sta molila skupaj Oče naš, pa bodiva še vero izpoved za Božjo voljo. No in, no, če zdaj smem povedati, je pa slučajno bilo takole, da je teta od moje mame bila redovnica in to avstrijske province, ki je imela pa neko bolnico v Carigradu. Mislim, bolnico v službi bila kot redovnica, ne? Ker so imeli, res sestra so imeli bolnico. V tej bolnici se je zdravil tudi patriarh Atenagora. Jaz sem šel enkrat z dvema kolegoma, smo šli na obisk te moje teti in smo tam seveda v isti bolnici, razumljivo, zelo vse ugodno. Pa teta je rekla, bi vi šli, kaj se patriarho, jaz bi lahko to uredila. Se je rekel, seveda, to pa takoj. In smo mi, reci in piši, mi, reveži, kaplanički, smo šli k njemu in smo prišli, smo tako sedeli s patriarhom kot da mi dva. Se pogovarjali kot bratje, znal predvsej dobro srbsko, ne, in vam povem, da je tisto na mene zelo vplivalo. In nas je prosil, da smo nosilci miru, edinosti, sodelovanja, prijateljstva, ker to so učenci Jezusa Kristusa. Čudovito, čudovito. Konc. Tako sva za začetek najenega prvega pogovora v novem letu malo pokomentirala, torej te najbolj aktualne stvari trenutno v tem tednu. Sicer pa še zmeraj želiva nekako govoriti o gestah in simboliki pri sveti mašni daritvi. Nazadnje sva ostala pri obhajilnem obredu, ki se začne z očenašem, ki ga skupaj pojemo ali molimo, konča pa se s prošnjo po obhajilu. Zakaj je molitev očenaša, gospod Škof, dobila v mašni daritvi tako rekoč najodličnejše mesto v neposredni pripravi na sveto obhajilo? Ja, ker je to pač razpoznavno znamenje, da smo vsi ljubeni otroci nebeškega očeta in Jezusu Kristusu, bratje in sestre. To temeljna razsežnost naše vere in našega življenja se lepo izraža v tej molitvi, ki jo je zanimivo, sam Jezus učil svoje učence. Ko je Jezus večkrat pustil malo svoje apostole učence same, pa je odšel na samoten kraj, sam zase, ali ko je noč prečul molitvi, ne vem, če jaz ne mislim, da še niste noči prečul moliti, cele noči, malo že, ki je, ampak da smo vedno našli kakšno. In to so učenci pozvali, potem so pa rekli, Gospod, nauči še nas moliti, tako ti moliš. Ne? Kaj je rekel Jezus? Kadar molite, takole molite, Oče naš, ki
ki si nebesih, posvečeno bodi tvoje ime. Krasno. To se pravi, vsi smo ljubljeni otroci nebeškega očeta. To se utrjuje pri vsake svete maši in zato tudi potem, ko poslušamo Božjo besedo, potem, ko smo navzoči pri ponovitvi po navzočenju Jezusove kalvarijske daritve pri spremenenju, potem, ko je Gospod med nami navzoč, smo potem nekako samo po sebi se iz srca nekako dviga ta zahvalna molitev nebeškemu očetu. Posvečeno bodi tvoje ime, pridi k nam tvoje kraljestvo, to je vse. Mi smo zato tukaj, da smo pripravljamo nastop, prihod Božjega kraljestva. Tako je, to je, je vidno med nami, ali pa ni. Ja, zgodi se tvoja volja, joj, kje smo? Kje smo? Zgodi se tvoja volja. Prevečkrat pri svoji volji, ne? Ja, vse vidimo, kaj se dogaja, ne? Vse, kar je to mislim, temačnega, problematičnega v svetu in tudi doma, tudi v družinih, domovih, sosedstvo, sorodstvo, seveda, župnije, družba, gledajte, kaj imamo vsega. Ja, pa Bog nam pomaga, ti vojni spopadi, pa te morije, pa zgodi se tvoja volja, kakor nebesih, tako na zemlji. Se pravi, mi smo učenci Jezusa Kristusa in mi imamo ta program. In potem pa seveda tudi smo pa potrebni, kaj pa, daj nam danes naš vsakdani kruh, naš, ne moj, naš, nas je več, smo vsi, zanimivo. In odpusti nam, kakor tudi mi odpuščamo, ja, ko bile. V originalu je menda celo, kakor smo mi odpustili, ne? Ne, ampak kakor mi odpuščamo. In opelje nas kušnjavo, tu pa je res malo zavate, ampak se da zviti ven, ne da. Ja, preizkušnja je, pride včasih na vrsto, ampak zato, da nas utrdi v dobrem, v odločitvi za dobro in tak. Ne. Temveč reši nas hudega, a seveda, to pa je. In to je tako rekoč ogledalo, zrcalo program kristjana, ki je za vse čase. In edina molitev, ki jo je Jezus osebno učil, učence in tudi nas. In zato je tu, če kam, potem spada tu zraven, takoj, potem, ko smo poslušali Božjo besedo, potem, ko smo vstopili z Jezusom v rano zadnje večerje, potem, ko naj bi ga prejeli, da bomo res še bolj z njim, bi se spomnimo tega programa, ki ga obsega ta Gospodova molitev. In to je naloga. To je program, ki obsega vse. Kot ste dejali, mašnik potem kot nadaljevanje Oče naša moli, reši nas vsega hudega. Vsi pa molitev Oče naša sklenemo z besedami tvoje je kraljestvo, ja. Tvoja je oblast, ja. In slava. Vekomaj. Ja. Tudi to je. No, tam reši nas je hudega, podari nam mir v naših dneh. To, kar ne slišimo. Kaj to pomeni? Podari nam mir v naših dneh. Ukrajina, Gaza, leto. Mir v naših dneh. Danes sem slišal na televiziji, da se baje dogovarjajo Izraelci in Palestinci, da bi spustili tele, kaj so ono, ujetnike oziroma talce v zameno za 14 dni premirja. Bog daj, molimo, ker to 130 ljudi še vedno zaprtih, ne, v nečloveških razmerah. Recimo, to je kraljestvo, to je oblast in slava veka, ja, to pa drži. In, ampak to je
na prvi pogled kraljestvo šibkosti. Jezus nam je znova povedal za božične praznike, da ni, ne prihaja kot voditelj na konju in ne vem kaj, ampak kot betlehemsko dete med ubogimi pastirčki, ki pride najprej tistim malim, ubogim, opuščenim, tu sem jaz za vas, joj, in nastopa zelo ponižno, zelo obzirno in nam prinaša svoj program. Ampak vedno pa dostavlja, ne bojte se, jaz sem z vami vse dni do konca sveta. Aha, do konca sveta, ki bo pa nastop Božjega kraljestva. To se pravi, nastop novega neba in nove zemlje. O, ja, to je zlasti knjiga Razodetja, ki to zelo razvija. In tudi učenci, vsak na svoj način, zlasti apostol Peter v svojem pismu pravi, da pričakujemo razodetje novega neba in nove zemlje, kjer prebiva pravičnost. To je pa že zdaj tu, kolikor uspemo to realizirati. Če pa to naše župnije pa naše družine niso še do kraja se vključile, postale res vidno znamenje Božjega kraljestva, potem je pač smo na poti. In večinoma smo na poti. Ne. Redki so uspeli uresničiti to za časa življenja. To so pa naši svetniki in svetnice Božje, o katerih upamo nekako trditi. Pa še tam, če bi ga prašal, njega bi rekel, nemir, ni govora. Ne. Če bi Slomška prašal, če je svetnik, je bo rekel, Slomška bi rekel, ne. Ne. Ampak mislim, ne. Vidite, tako da, tu se zdaj vsi pa poklicani k temu cilju. Opa, da, to je jaz in vi, dragi poslušalci, ne, vsi. Ampak koliko smo pa tu že uresničili ta program, zato pa smo pa vedno znova povabljeni, da se srečujemo z Jezusom in to je pa naša sveta maša, to je pa sveta Evharistija, to je pa vrhunec in lir našega krščanskega življenja. In smo vedno znova tu pri Jezusu. In če smo z njim potem povezani, smo močni, smo živi, smo veseli, je nas polno upanja, kljub vsem križem in problemom, ki jih ni malo. Ko sva še pri obredu miru in sprave, ki nas pripravlja na sveto obhajilo, duhovnik s posebno molitvijo prosi za mir in edinost v cerkvi. Koliko se ta prošnja prilagaja tudi dobi cerkvenega leta? A seveda, ker cerkveno leto ponavzočuje Jezusovo življenje od rojstva, še prej priprava, stari zavezi, advent in potem rojstvo, mladost, in potem njegovo javno delovanje in potem pa seveda vrhunec trpljenje, smrt, vstajenje, nebohod, zelo važno in tudi čas po vstajenju, 40 dni po velike noči do Binkošti, to je do nebohoda, 50 dni do Vinkošti, prostite. To je zelo važno obdobje, ko se nam Jezus približa kot revno betlehemsko dete, potem kot mlad učitelj in pastir Božjega ljudstva, ki pove svoj program, to je njegov evangelij, ki ga imamo zapisanega v Svetem pismu. Dobro. Oče nas smo dobili, ne, to, in potem seveda vrhunec pa je trpljenje, smrt, ki je premagana z velikonočnim jutrom, vstajenje, in potem na popolnejši način bivanja, kar tudi ni šlo učencem čisto, ne, kako to, da jih je presenetil tudi tistega prvega dne nedeljo, ne, ko
so bili iz strahu pred ljudmi zaprti in se je pojavil s pozdravom, mir vam bodi. Kakor je Oče mene poslal, jaz vas pošljem. Katerim grehe odpusti, da se odpočeni. Vidite, to so bila neka važna naročila in tako dalje. Ne? In potem tudi še druga srečanja, zlasti potem tudi tisto dveh učencev na poti v Emaus, kako se pridruži kot neznanec in tako se tudi nam večkrat pridruži Jezus na poti življenja, da ga niti ne opazimo, kako je. Ne? To moramo imeti posebej nekako čut, ne, da to opazimo. No in ko sta potem se dobro počutila, tako lepo je bilo, ko ima je razlago o tem Jezusu, ki ga tudi sama nista prav doživela. In potem pa so prišli v Emaus, pa se je delo, kot da gre, pa lahko doč. Ne, pravi, gremo na pijačo. In so šli, se ga povabila. Viš, treba je človeka tudi neznanega povabiti, ne, ja, iskati neko pozornost. In so šli in so sedli k mizi. In so prinesli kruh in pijačo, vino. Ta neznanec razlomi kruh. Božal. In izgine. To je Jezus. Kaj? In je izginil. Kaj bo zdaj? Ona dva pa še tisto uro takoj po noči nazaj v Jeruzalem. Prej sta bežala, zdaj sta se pa srečala in prijeta k svojim kolegom. Izgaj bilo. Mi smo srečali Jezusa. Kaj? Ja, pravi seveda, se je bil tudi pri nas. Se bo začelo, ne. S tem Jezus pokazal, da je novi način bivanja, to nam tudi ne gre, da se pa ni vezan več tako kot mi, samo fizično omejeno, ampak se tu, se tam, popolniš način bivanja. Do nebohoda. Takrat se še pa, takrat, do nebohoda je bil še samo na Palestino omejen, ni bil druge, ni bilo še popolno. Po nebohodu je pa povsod prisoten. Tam je pa tisto lep dogodek, ko je izbral še enkrat učence in mi dal zadnja navodila, tako, in naročila. Ne bojte se, pojdite, učite se narode, krščujte jih, jaz sem z vami. In ko je to izgovoril, se je dvignil, to je pa zelo važno, in oblak ga je vzel izpred njih oči. Oblak je v Svetem pismu zelo važna postavka. Vedno govori o Božji navzočnosti, tudi Božji presežnosti. Oblak pomeni, pazi, tu prehajamo sedaj v višji svet, v trans, onstranstvo. Aha, nadčasovno. Tu naše človeško spoznanja ne zadostujejo in tako. Tu je potem samo še vera ostane. Oblak je vzel izpred njih oči. Aha. Kaj pa učenci? So šli veselim nazaj v Jeruzalem in so bili skupaj z Marijo 10 dni do Binkošti, ko je uresničil tisto obljubo poslala mom svetega duha, ki vas bo učil vsega in spomnil vsega, kar sem vam povedal. Ja, tako, zdaj pa smo. Zdaj pa smo. In to se uresničuje do današnjih dni. In to ob nedeljah, ko je tudi naš dan posebnega srečanja, ki se uresničuje pri sveti maši, pri Evharistiji. Gospod Škof, zakaj obredu miru in sprave rečemo tudi poljub miru ali pozdrav miru? Ja, poljub miru, to je pozdrav miru, to je naša človeška govorica, ki izraža to odprtost do sočloveka, to zbližanje, to empatijo, ali kako bi rekli. To imate, ljudje se med seboj objemajo, se poljubejo, se pozdravljajo, vse mogoče. Mi zahodnjaki smo malo bolj racionalistični, malo bolj, kaj bi rekel, ne, suhi, ne vem,
Vzhodnjaki so bolj odprti, imajo te geste, recimo, medsebojno objemanje in poljub miru, ne, to mi nimamo tako razvito, ne. Oni pa imajo te geste bolj nekako. Je se bolj ohranil objem miru, verjetno, ne? Ja, tako. No, to je pač čist izraz, s katerim mi izražamo pač to prizadevanje za medsebojno bližino, ki vključuje jasno razumevanje, tudi odpuščanje, tudi pripravljenost prenašati drugega, opa še kako. Vse to vemo, da ni tako lahko, ne. Če kad smo pač, vsak ima neke svoje značaj in svoje probleme, take večje ali manjše. In to je potem, in pri sveti maši imamo to veliko nalogo, da mi motrimo te zadeve tudi subspecije eternitatis, to se pravi z vidika večnosti, da smo mi pa vendar le učenci Jezusa Kristusa in kot taki nosilci vrednot Božjega kraljestva. In tu je pa medsebojna edinost, medsebojno razumevanje in medsebojna sprava, je to kondicijo sine qua non, to se pravi, je to razpoznavno znamenje. Potem vas bodo spoznali, ste moji učenci, drugače mir dajte, drugače bodo tiho. Ne. Ja, če smo mi ravno taki, kot ne bi nikoli srečali Jezusa Kristusa Božjo voljo, ne. In to se tudi žal včasih dogaja. Ne. Kaj mi počenjamo recimo z nerojenimi otroki? Poglej. In se kar nekako navadimo. In se kar nekako pa cela vrsta takih stvari je. Grozljiv je podatek, ki smo ga zasledili v zadnjih dneh. Tako. 70 do 100 milijonov na leto splavov. Milijonov. Grozno. To so problemi. To je pravzaprav največja vojna, ki se bije proti človeku v zadju, ne? Ja, seveda. In seveda, tu rešujemo, kar se rešiti da. In če si enega rešil, hvala Bogu. In to se dogaja. Kako pa vidimo? Poglejte našo televizijo, kako se predstavlja, ko je gre za življenje, ali pa ko se slavi tudi uničevanje življenja. Pravica do. Da. Ko sva govorili. Pustmo. Je takoj, nam zmanjka besed. Tu smo na meji, ne, tu ne gre dalje, ne gre. To je življenje, to je vrednota. In mi smo v službi življenja sedanjega, zemeljskega in večnega, ki je že v nas, ki se je že naredil pri krstu. In zato smo mi poklicani, da ta dar Božjega življenja v sebi negujemo, ohranjamo, poživljamo, da lahko rojiva sadove in to je pa Evharistija, ki nas tukaj hrani. Prav to želim se zdaj vprašati. Po obredu miru in sprave, mašnik prelomi sveto hostijo in nas povabi k svetemu obhajilu. Kakšna je simbolika tega, da prelomi hostijo? Odlično, ja. Ja, to je, v resnici je to nakazano smrt, pravzaprav Jezusova smrt. Tu tudi se nekaj zlomi, da se pravi, tega življenja ni več, ne, njegovo življenje. Duša se loči od telesa. A? To je, tako mi govorimo o smrti, da se duša loči od telesa. Ne. Ampak to je simbolika Jezusove smrti. A? Kakor tudi, takoj sledi temu, potem pa, da odlomi mali košček, ga da pa nazaj duhovnik. V kelih. To je pa zdaj spet stajenje, ker je tukaj Jezus spet v svoji formi, bi rekli, poveličani, ampak telo in duša, ko se z učenci sreča, poglejte roke in noge, da sem jaz,
uspeli. Imate kaj jesti? Smo dali ribo in jedo ribo. Ne? Ne. Čekaj malo. Pa spet je izginil. Ja. In to je pri maši vse lepo nakazano. Razlomiti, to je bila te kalvarija. Tu še ni. Ko sta Jože in Matej, Nikodem, sta imela mrtvega Jezusa. Marija je sprejela mrtvega Jezusa, a glej, pije ta. Umetniki so poskušali izraziti to, kaj to pomeni. Vstajenje. Ampak to je že za nas tisti oblak. Je že preveč. Ne gre. Mm-hmm. Zakaj? Mi smo po naši človeški naravi ustvarjeni. To, kar je dovolj za nas, imamo. Matematika, astronomija, kozmologija, kar hoč, imaš. To je. Več pa ne rabimo. Ko bomo pa prišli preko, Bog daj, ali pa če kdo dobi neke posebne razsvetljenja, to je pa so zelo izjemne zadeve, moramo biti pa zelo previdni. Kraj, kot nekateri svetniki so imeli kakšno videnja, to je pa drugo. Poseben dar Božji. Poseben dar Božji, ampak to mora biti pa zelo previdni, ker vse veste. Gospodčko, na začetku, verjetno po Jezusovem vnebohodu, ko so začeli delati to, kar je naročil, to delajte v moj spomin, verjetno niso imeli hosti, ne? Čim so si takrat pravzaprav, s čim so delovali? Kruh so imeli, navadni kruh. Navadni kruh. Hlebčke ali kaj? Ja. No, kruh, čeprav so najbrž še takoj, so čeli tudi upoštevati tole starozavezni običaj, da so imeli tako zvane opresnike, to se pravi nekvašen kruh. Pšenični. Ja. Tako da, drugače pa so imeli običajni kruh v začetku. Uh-huh. Kruh in vino. To je, potem pa je, kruh se poleti, vemo, pokvari. Smo to že doživeli, jaz sem to že doživel. Zlasti pa tam Palestini, ki je še bolj vroče, recimo pa tak, in potem so pa praktično začeli opraviti samo nekvašen kruh. Ne? To se pravi, ki je bolj obstojen, ne, da zavrali. In tudi, oni imajo še druge načine peke kruha, kot je tako zvano tisti pastirski kruh, ki je izredno dober, to sem pa jaz poskusil v Palestini, vam povem, tisti podpepelnik, to je, pa je nekvašen kruh, ne, in zanimivo, ne, zavrali, to je pa, ampak kruh, to je kruh in vino, naravno mora biti. Naši starši so nas učili, če kruhec padeti na tla, poberi in poljubi ga. Tako. Tudi drobtine smo morali pobrati. Tako, ne? Tako. Tudi cerkva uči, da pravzaprav v vsakem najmanjšem delčku hostije je jasno, Jezus jasno, popolno navzoč. Jasno. Ja, to je. In tudi, če v tem zvezi lahko rečemo še to, da nam časih naši bratje pravoslavni, ali pa tudi evangeličani očitajo, da premalo uporabljamo obe podobi, kruh in vino. Ker smo mi podlegli bolj tem sanitarnim vidikom, Bog pomagaj, da pač se bojimo takega zauživanja, kakor imajo naši bratje. Vsaka čas in spoštovanje na njihov način, ampak nam nekako to ne gre. Oboje, to se pravi kruh in svetorečno telo. Vsi drugi za drugim pili iz istega keliha. Ja. Nekako ne gre. Vse poskušajo razne, ampak ja. No, izjemoma pa vendarle dobimo tudi Kristusovo kri, ne? Seveda. Se zelo priporoča. To je. Sklenitvi svetega zakona. To, ja. Potem v kakšnih slovesnostih, recimo
strokovnih vajah ali kaj podobnega, ko so bolj primarne skupine, to se pravi bolj vajene tega, ker drugače se veste, da smo včasih malo še pri sami jedi s kruhom nekako nespretni, pa potem pride do težav, tako ali drugače. Ne? In to je botrovalo potem te običajo, da se vse katoliškim svetu nekoliko zmanjšalo to, čeprav je vedno ostalo jasno za duhovnike, podobeno podobama. In Tridentinski koncil je pa tu zelo poudaril, da je Jezus navzoč, Jezus se prejemo tudi, če ga prejemo samo pod podobo kruha, ker so nekateri rekli, da češ, če ni podobena podoba, ni pravega obhajila. Ne. V Tridentinski koncil izrecno to posebej uči, in to je koncil, ki je vsi škofje, ne, s papežem, da je tudi obhajilo samo svetohostijo, je ravno tako njegova kri. Vse navzoč njegovo telo, ja. To je pa izrecno podarjeno. Obratno pa ne, verjetno, ne? V krvi pa ni tudi telo, ali je tudi? Ja, tudi. Torej veljamo tudi samo kri. Seveda, ker imate recimo bolnike, ki ga več ne moreš obhajati, ne more zaužiti nič. Lahko pa še z ličko obhajaš z svetorečno krvjo. Torej, ali pa recimo tudi malega otroka, ne, tudi težko bo pojedal, mogoče ne, se tudi žličko bo da, torej isto velja. Ja, no prej smo še pri onem lomljenju kruha in stajenje, smrt in stajenje, spet je skupaj, kruh pa vino, telo in kri, ampak strašno važno pa je, da spet tega ne zmaličimo, pa je to kar formalnost. Podamo si roke. Kako bo meni? Ja, če pa se spomniš, da ima tvoj brat kaj zoper tebe, pusti se skupaj, pa pojdi, pa se spravi z njim, potem pridi. To se pravi, če se spomniš, da ima nekdo kaj proti tebi, ne ti proti njemu, on drugi, uredi. Pojdi k njemu, pa reči, dobro dan, čuj, takle, tole sem slišal, to je zelo, zelo, naj vsak sam sebe presodi, to je Jezusova beseda. Če ima tvoj brat kaj zoper tebe, on, ne ti. To se pravi, totalka. Čeprav je verjetno tukaj več stvari mišljenih, ne? Totalka, ja. Nekako človek lahko tudi ni kriv za nek slabi odnos, ne? Seveda. To pa bo presodil. To se treba zmeniti. To se treba zmeniti. Morate uraditi. Pojdi, spravi se svojim bratom, potem pridi in daruj. Amen. Dobesedno tako. Ja. Tako da, maša je zahtevna stvar. In zdaj pa seveda, če pa neuredno kdo je in pije, si svojo sodbo je in pije, ker ne razločuje telesa Gospodovega, ne ve, zakaj se gre. In če živi v sovraštvu, je neuredno. Ja, seveda, ja seveda. Ja seveda. Je pa koliko tega. In to je tudi, da se premalo nekako zavedamo tega svojega poslanstva kot kristijani, ne, da smo nekako premalo, ali pa da se nerodno, da se skrivamo, pa da, ja, pa da se ne upamo povedati, da gremo k maši, ne. Gre k maši tam v mesto, recimo, ne, pa starejša gospa, ja, kam bi se šla, ja, trgovino, povedi se lebe maši. Kaj pa rečete, da nam je morda neprijetno nekje v javnosti, če gremo nekam v javno kuhino, ne vem kaj, na kosilo, pa se nam je težko pokrižati pred drugimi? Ja, je problem. Ne. Jaz se pokrižam. Meni ni problem. Je prav, da se pokrižamo? Ja, seveda. Ja, zakaj pa ne? In čisto vsak bo, pametni človek bo rekel, poglega, tale pa je zavedan. Drugače, mislim, mu je to vrednota. Mi je bolj važno to. In to je pričevanje, ne? Pričevanje. Hrana je Božji dar,
Jaz jo dobim zato, ker lahko delam, ali pa drugi delo namesto mene. To je dar. Križ. Ja, zakaj pa ne? Seveda. Gospod Škof, med lomljenjem kruha pojemo ali molimo jagnje Božje, ki odjemlješ grehe sveta. Ja. To je tudi, to je tudi test. Jezus se samega sebe tudi imenuje jagnje Božje, oziroma Janez Krstnik je tako imenoval. To smo v stari zavezi. V Egiptu, ko so jedli jagnje, pa že prej, pastirska kultura, jagnje daritvene živalca, ne, potem so jedli v oči jagnjeta in o njegovi krvi na vratih, ne, ki je bilo znamenje, se je ognil angel smrti, so bili rešeni. V moči tega jagneta so šli potem iz sužnosti v svobodo in potem so vsako leto in še danes obhajajo to, da izhod iz sužnosti kot znamenje Božjega vršenskega delovanja. In to je Jezus potem uresničil pri velikonočni skrivnosti, svojega vstajenja, trpljenja in vstajenja in nebohoda, kar pa žal ljudje niso sprejeli, ne? Ker še danes trdijo, da še za njih pride ta pravi. Ja, žal, ne vsi, ampak večina. Ne smemo pozabiti, da so bili apostoli ljudje. Da je bil Jezus jud, da je Marija judinja, da je Jožef jud, da so vse neki, mnogi in tudi danes. Ne? Svemo to pozabiti. Ne? Ampak večina naroda pa, kot vidimo, in kam se to vodi, je tudi se vidi, ne? Da je težko. Ampak, no in tam so rekla, ja, ta vred, besede Janeza Krstnika, glede jagnje Božje. Ja. No, to je spet, zahteva nekoliko tega, bi rekli, tudi znanja, da je to kontekst starozavezne rešitve iz sužnosti, ki je podoba naše rešitve od naših grehov in našega prehoda od starega k novemu človeku. Zato mi tukaj ponavljamo stotnikove besede, Gospod, nisem vreden. Da prideš meni, ja. Ampak reci le z besedo, zdravo moje duše, ja, to pa je spet zaupanje, da Gospod lahko zdravlja na besede, na daljavo in ampak pri jagnetu je, jaz opažam celo tole. Prostite, mnogi duhovniki tam, gledajte, jagnje Božje, to je Jezus Kristus, ki prihaja, pa nekaj vse še zraje, nekaj dajo, ker se mi zdi, da pač to ni razumljivo, kaj jagnje Božje. Ja, ker smo premalo nekako biblično vstopili v to sporočilo, da je to jagnje Jezus, ki je nakazan že v stari zavezi, v velike noči, tisti zgodovinski, judovski, prehodu iz sužnosti v svobodo in to jagnje Božje potem skozi kot da daritve na državca in sam Jezus se potem daruje nebeškemu očetu na oltarju križa in uresniči ta prehod iz smrti v življenje in to se skrivnostno ponazočuje pri vsaki sveti maši. Po besedah postavitve ali po spremenenju, to je moje telo, to je moja kri, kaj pravi duhovnik? Skrivnost vere. Pazite, to je skrivnost vere. Kaj pa mi rečemo? To je smrt, oznanjamo Gospod. In to je stajenje slavimo, dokler ne prideš. Dokler mi tega le ne razumemo, kaj govorimo, prostite, nismo pri maši. Če se z nami pri maši ne dogaja to, da oznanjamo Gospodovo smrt, ko v nas umira stari človek greha in stajenje slavimo in se rojeva novi človek,
po Bogu ustvarjen. Če tega ni, smo zunaj. Ne gremo spremenjeni od maše. Ne. Gremo taki, kot smo prišli, ali pa še slabši. Ker se je izjemen organista, ki ni imel prav pesmi, pa tam na ženska, ki je ne vem kaj, imela neke svoje, ne? Pa otroci so se, kaj se vem, podili po cerkvi, pa ne vem kaj, ni bilo bistvena to. Bistvena stvar nam je ušla. Recimo, ja, viš, tu je in tisto, tudi premalo mi nekako naglašamo, ja, to je smrt oznanjamo, ko se v nas dogaja ta sprememba. Umira človek greha in se rojeva človek kreposti, veselja, tolažbe, upanja. Dovolj gremo drugačni, kot smo prišli. To je ali pa ni. To je bistveno. Potem pa z drugimi verniki stopimo v vrsto za sveto obhajilo, ne? A seveda. To je pa spet isto. Ja, to smo pa občestvo. To je pa spet ena velika stvar, ki je pa tudi zdaj nekako... človek je mal, kaj bi rekel to, individualist. Ne? Danes imamo veliko težave s tem. To se pravi, vsak zase. Ego, egocentrizem, egoizem, ne? Pa to, kako že to pravimo danes. Posod je to, vsak samo jaz, drugo pa adijo. Zanimivo, evangelij je pa biti za. Kdor hoče biti učenec, naj vzame vsak dan svoj križ in hodi za menoj. Ja, ljubi Boga, ne ljubi Boga, do ne ljubi tudi svojega bližnjega. Tudi svojega bližnjega, jaz moram biti tudi odnos do svojega bližnjega. Tu se prva največja zapovedi ljubi Boga. Tu se najbolj pokaže bližnjega, kakor samega sebe. Nega egoizem, ne? Bog, bližnji, jaz. Tudi sebe ne smeš podcenevati, pravilno ceniti, ampak bližnji. Pot do Boga me vodi preko bližnjega. Ali je res, da človek najprej in največjo ljubezen do bližnjega izkazuje v svojih mislih? Ja. Mislih je lahko marsikaj. Misli so lepe, gotovo. No, da so dobrohotne misli? Ja, to so dobrohotne misli, ampak, kot vemo, niso vedno dobrohotne. Se tudi vsiljujejo misli, ki so manj dobrohotne. In sreča, da se misli ne vidijo vedno, ne? Kaj se dogaja. Čeprav enkrat bodo razodete, ne? Ja. Ja, gotovo. Zato je se recimo disponiramo recimo pri maši, ko pridemo v cerkev, je že nekaj to. Se pokropimo z blagoslovljeno vodo, aha, spomnimo se krsta, živijo lepo razsvetljena cerkev, lepo okrašeno, lepo petje, vse to. To se me orientira, da se zberem, da se skoncentriram, da se v meni budijo dobre misli. Seveda, potem pa vidim tam nekega človeka, pa rekel gospod, ali nekaj reki... In mi se uide. Mi se uide kam drugam. Mislim, pa smo tu. Ne? So lahko to pozitivne ali pa negativne. Ne? Je tako da, ampak to je pa življenje in tu moramo potem biti res, to pa je harmonija, ne? Da smo res usklajeni. Ampak, prva največja zapoved. Ta. Tako. In seveda, tisti farizej pa je rekel, ja, kdo je moj bližnji? Ne? Jezus je rekel potem, seveda, osmiljeni Samarjan. Aha. No, v glavnem, ta osmiljeni Samarjan. Ali pa recimo, obsojeni bomo počem. Kar ste storili mojim najmanjšim bratom? Lačen sem bil, popotnik sem bil, žalosten sem bil, bolan sem bil. O,
kar ste tudi mojim bratom, to ste meni storili. In tu ti se Jezus pojdejo skriva, večno ne? veselje, ti pojdejo večno trpljenje. In v teh se je Jezus skrival. Še danes, ne takrat, danes tudi. Seveda. Ko ste prej lepo povedali. Gospod Škof, prijem svetega obhajila je za vsakega vernika najtesnejše združenje z Jezusom, da. Ki je možno na tem svetu, ne? Da. Je. Ker je... To je Jezus Kristus, to je... In zato smo povabljeni, da smo res potem kristofori, ne? Kristonosci. In kristjani, če nismo luč, vi pa ste luč, česa? Tako ne zdi vaša luč, da vidi vaša dobra dela. In sledi očeta, ki je v nebesih. In ja. Evo. A smo ali nismo? In to pa je, to pa je. Tu pa smo takoj se vidi, ali je samo govorenje, a pa še isto ne. Če, recimo, če mi s svojim govorenjem, v svojim načinom življenja, ne pokažemo nevene zvestobe, so prej rekla, recimo, čist preprosta stvar, se pokrižaš, prijedi. In tak, ja, potem je seveda, ali pa recimo opuščamo, recimo, nedeljsko mašo. Koliko je tega? Ali pa recimo danes, ko je tako malo recimo molitve po domovih, v družinah. Hvala Bogu, imamo še adventni venček, malo spodbuja, imamo jaslice, božično drevo, hvala Bogu, to so lepi, imamo zdaj v tem postu, bo nekaj malega, že manj, ampak vsaj velikonočna jedila potem, pa še malo cvete nedelja, pa tak, ne. To se pravi, so neki, ampak, ja. To so nam nove priložnosti dane, ne? Ja, to so take priložnosti, ne. Ampak naj vas vprašam, ko je pravzaprav Jezus v nas, ko smo z njim najtesneje povezani, ko smo prijeli sveti zakrament, sveto obhajilo, vas kaj moti, da zelo redko pravzaprav pri sveti maši imamo dovolj časa po prijemu svetega obhajila, da bi nekako vsak zase lahko z Jezusom v miru se pogovoril, da tako rečem, se mu zahvalil in tako. Veliko krat zelo hitimo naprej, ne? Da včasih kar celo pozabimo, da smo prijeli sveto obhajilo, ker že obred gre naprej. Ja, to že, to je drži. Vendar moramo tu upoštevati, da Božja milost deluje vedno, to se pravi uradno, se reče secundum dispositionem, to se pravi po meri pripravljenosti. Pri nedeljski maši imamo zelo različne ljudi. Eni so vedeni, eni manj uvedeni, eni skoraj nič. Tisti, ki so skoraj nič, jim je dolg cajt, ne? Zdaj ne vejo, kaj vi, ne? Tak, ne? Enim se mudi, ima doma, ne vem kaj, ali ne vem kaj, ga čaka bolnik ali otrok ali kakoli. Ja, ima neki termin, drugi nima. Ampak se priporoča ta sveta tihota po prijemu svetega obhajila? Ja, se priporoča, ampak je pa res, da vsi skupaj po vrsti smo tu sužni nekih terminov. Bog ne daj, da je sveta maša traja čez uro. Jo, kje pa? Ni govora. Celo jaz imam čas težave, ne, kaj predolg, kakšno pridigo, kaj takega, ne. Ja, pa je že takoj potem, je pa zakaj ni... 40 minut, 45 maksimum. Mi župnik reče takole, ja, pri nas je maša 45, amen. Ja, kam če se potem se nekako slačiti, ne, da bo še nekako... Malo smo tu tudi zapadli temu tempo življenja, ki je teh stvari. Kdaj drugič pa imamo mogoče malo več časa. Smučarske skoke gleda bolj, ali pa tekmo, tam ni tak problem. Ampak vendar, no, hočem reči, tu moramo upoštevati,
da imamo tu zelo različne vernike. Ne. Zato pa je tudi zelo svetovano, da bi pa imeli tudi kakšne manjše skupine teh vernih občestev, recimo to so razna duhovna gibanja, pa kaj tak, ja, pa razne te ustanove, kot so recimo, no, recimo zdaj le ta teden molitve za edinost kristijanov, recimo, so, hvala Bogu, še vedno po nekaterih župnijah tale srečanja, molitvena. Tam je malo več časa si vzajemo. Potem pa recimo imamo duhovne vaje, to se pravi posebno čas milosti, čas Božje bližine, ko si vzajemo čas samo za to, da smo z Jezusom, da se pogovarjamo. Ali včeraj smo imeli, ne, včeraj, predvčerajšnjim smo imeli v stolnici v Celju 10. obletnico adoracije češčenja svetega rešnega telesa noč in dan. Vsak dan. Vsak dan. Vsak dan. Pohvalno. Noč samo prvi petek, treba zdaj prebiti prav sobota, pa še kakšno izjemno, drugače ne, ker tiste pa res ne gre, ne. Drugače pa čez dan pa vedno, do 9. zvečer. Koliko molivcev imate? Ja, čez 100, to se pravi, to so ure vse polne. Po dva, razdeljene. Po trije, po dva, po trije, ne. Torej se pravi, preko celega dne. Ja. No, to pa je. To pa je tisto. Tu pa imaš zdaj eno uro časa, da si z Gospodom. Tako. Zdaj pa daj. Jaz sem danes. Danes bomo imeli na molitvi eno uro, imam trije smo. In bomo lepo, lepo molili eno tisto molitvi eno uro, ki je v tej knjižici. Zakaj pa ne? Za edino s kristijanom. Jo. Čudovito. Gospod Škof, ker se čas za najin pogovor že spet iztekel, pa vendar ste odprli zelo pomembno stvar sedaj, kako ostati z Gospodom v komunikaciji. In da spregovorimo še o sklepnem obredu, potem, ko nas tudi duhovnik odslovi od svete maše, o blagoslovu na splošno in tako naprej. Predlagam, da se vidiva še enkrat, da zaključiva na to temo svete maše. To ni nikoli zaključeno. To je vedno odprto v večnost. Težko bo zaključila, pač pa je tale blagoslov tudi važen, se pravi, blagosloviti, lepo govoriti, to je slovanska beseda, ne, blagoslov, ne. Blago govoriti, blagoslovi, sloviti, ne. Prosvaraj, dobro želeti, klicati Božje varstvo na nekoga. In to bomo to zdaj zelo razvito, več teh blagoslovov, tudi prilagojeni za godove svetnikov, recimo Matere Božje, pa za Božič tako, za Velikonoč tako, za pogreb tako, za poroko tako. Ja, dobro, no, to je vse v redu. To se pravi, tam je povzetek, kaj naj bi bilo, kako naj bi se zdaj maša nadaljevala. In to je pa ravno tisto. Gospod z vami, svojim duhom, blagoslovi vas pokočni Bog, pojdite v miru. Ha, to je pa zdaj poslani ste. Zdaj se pa maša začenja zunaj. Tu pa je zdaj vse. Naredi si doma en oltarček, pa imej doma eno kotiček, kjer boš našel 5 minut časa, če ne več, na dan ali pa vsaj na teden, in boš tam z Gospodom, pa imaš tam neki molitvenik, pa imaš tam neki spominček, ne vem koga. Ja, razli tega, še prej, dragi moji, ja, kje pa je križ v stanovanju, tega tudi ni skoraj več. Kam smo prišli? Ja, jaz pa povem, grem po tole po stanovanjih, pa le pa pogledaš okrog, nikjer. Pa tudi zlepa nekakve svete podobe. Nekoč so imeli srce Jezusa, srce Marije, so zelo dobro svetovali pred 100 leti. Danes. Ja, ja. Nekdo ni napisal, da se naši prediki včasih se vozili na križ, pa je prišel problem, pa se rekli, ja, Gospod, ti si za nas trpel,
bom jaz tudi vzel ta križ, pa bom jaz tudi to rešil. Kaj to pomeni? Ali hočemo živeti brez Božjega blagoslova? Ne, to je trend. To je zelo močna struja, ki se imenuje žal sekularizacija, torej posvetnost. Posvetni način mišljenja, to se je usedlo že v mnoge, tudi verujoče, tudi prakticirane, tisti, ki so sicer še pri vse v cerkvi, vendar tako načeti od teh vplivov in tu smo premalo odporni. Mm-hmm. Se pravi, da pač posnemamo, da ne bi... Gospodčko, ne bomo začeli. Predlagam, da v naslednji oddaji spregovoriva še malo na te teme. Zato, ker res najlepša hvala vam, da ste tudi vam, prišli in srečno pot vam želimo tudi nazaj v Celje. Hvala lepa in lep pozdrav vsem, ki ste bili zdaj z nami. Želim vam res, da bi odkrivali ta dar, ki nam ga Jezus zapustil samega sebe pod hodov kruha in vina, daliti vse te vaše. Danes, jutri, dokler ne bomo vse to doživljali iz obličja v obličje. Sedaj pa ostane vera, upanje in ljubezen. Bog z vami in Božja Mati Marija. Tako, drage gledalke in gledalci, res smo veseli, da je bil tudi tokrat z nami upokojeni celjski škof, monsignor dr. Stanislav Lipovšek. Hvala tudi vam za vašo tokratno pozornost.